Sloveniji glasbeno nasilje. Slovenski državljani smo sedaj že dokazano žrtve glasbenega nasilja, saj vsak človek rad sliši dobro glasbo. Toda, žal, z različnih medijev moramo poslušati katastrofalne glasbene izrodke. Ker se v Sloveniji pojavlja vse več slabih pevcev in pevk, ki kvarijo slovensko glasbeno sceno, se je organiziralo društvo, ki preprečuje netalentom, da bi maltretirali naše državljane. Pravijo, da ljudje morajo razumeti, da se peti sicer lahko naučiš, toda tisto, kar moraš imeti, je glas, ki pa je seveda osnova. Če tega nimaš, potem je vse za manj, pravijo. Našega novinarja je uničevalec netalentov presenetil kar dvakrat. Ne, jaz nisem band, jo. Jaz sem solo izvajalec, ja. Moje ime je Kanarec. Torej, kako Kanarec, samo da se BQ napiše, ne. Kanarec, Kanarec. Zakaj pa Kanarec? Zato ko pojem kaj kanarček, ne. Ena rokavica, zakaj nista dve? Zato, to je pač modni stil, ne, moj, tako, BQ pa to, ne. No, komad se imenuje Potaplač, ne. Zakaj ima pa Fajnstar pa to? To je modni dodatek, ne, to zato izgleda, kot da si bil gang fighter, veš to. A, ja, ja, ja. No, evo, nov komad. Kako ura, koliko... Tebe tako, kaj vidimo, tako vemo, koliko je ura. To je moj blink, star, to je moj blink, originalni blink. Pet. Blink. Ja. Zakaj pet? Kaj posebenega? Pet, to je moja srečna številka. Ja. Oh, yeah, okay. Yeah. Kar nadaljuje, prosim. Ja. Evo, vam bom pokazal, evo, zdaj imam nekaj, nov komat imam, ne, tako, boso in... Zakaj imaš pa kapo se... in ruto? Ja, zato, da mi ne piha v glavo. A ni to moda, ali kaj? Jo, moda vada, ne, kapa je tako obrnjena od mode, ampak nosim pa zato, da mi ne piha. Okej, okay, dobro, ja. Gremo nazaj na besedilo, no, kaj imaš. No, potapjač, ne, a še najprej, ne, moraš najti neke rime, ne, jaz sem zdaj to nekaj, nič čez do konca napisan, tako. Moram... Koliko plošč, oprosti, koliko plošč pa nameravaš prodati, mislim, CD-jev? Jo, to, kakor se spoh dane, bo, gremo v tujino, gremo v tujina. Evropo. Tujina, ciljaš na tujino. Ja, seveda, tujina, dobro, ja, tako ja, kot naši vsi, ja, pravilno, ste pravilno. Mogo pač v angliščino prevesti komando. A znaš angliš že? Vse to imam jaz ljudi, ko mi pač prevedejo, pa to ne. Pa ti znaš? Ne, ne, ne. Ne znaš angliško. Pa nima veze, sve če... Znam tako malo izrazov, sko yo, cool, pa to. Ja, sve to je dosti, sve dosti. Snow on sane, to, takve standardne... Dobar, sve oni to ne veveš. Sporozumevanje, pa to. Da, da, slišam, da slišam. Najprej rabiš neke rime, ne. Samo angliško tresiš, ja. Tukaj imam tako rimo, ne, recimo. Evo, a pod gladino vulkan bo nastal, silovitim izbruhom sprožil plimni val, ne. Fudar. Ja, ampak pojdeš še boljš, ne, ko pa dejansko zapojam refren, ne. Potapljač, mokri hlač, pod gladino plujem, votline... Poleg svoje manekinske karijere ste se odločili tudi za pevsko karijero, ne? Tako ja. Kot večina naših. Tako kot večina naših lepotic manekenk. Pravilno. No, jaz sem že v bistvu od malih nog sem vedela, da bom pevka. Uh-huh. No in potem sem se pravila na vse te razne šove, audicije, na popstarse, na porno... Pravilno. A ja sem rekla porno? Ja, na porno ordi se sem se odprijavila. Na porno? Ja. A ja? No, zakaj pa na porno? Ne bi smela povedati, ampak ne bo, ne. Ja, pa sem se prijavila, no. Ja, nikoli ne veš. Zanimal me je, no. Ja, nikoli ne veš, kje je prilka. Ja, nikoli ne veš, kje je prilka. Tvoje umetniško ime je pa? Jolanda. Jolanda? Jolanda. Ni lepo. Joli za domače. Ampak Jolanda v glavnem. Ampak Jolanda. Dobro, no. Pet pa znate. Ja, znam pet. Ja, čakaj, da ti še nekaj povem. Kaj sem me že vprašal? Ja. V bistvu, kak sem se prijavila na te audicije, sem videla, da so mi ljudje neušljivi. Ne? In potem sem se odločila, da bom šla samostojno kariero. No, in v bistvu to je to. No. Zdaj imam pa nov komad. Kako je naslov? Naslov je Sama se bom poslušala. Sama se bo poslušala. Ni zanimiv naslov. Odlično, fantastično. A sami ste pisali? Sama sem ga pisala. Ja. Zelo zanimiv naslov ima. Aranžman tudi? Aranžman tudi. Ja. Vse sama? Vse sama. Bravo. Sem pustila šolo, pa sem pol 4 leta imela časa, da sem napisala. Ja. 4 leta ste pisala en komad? Ne, en CD. Imam 6 komadov gor. 6 komadov? 6 komadov. To je dosti. Čeprav so 3 remiksi. To je, da se zafila, da se zafila. Ne. A ja, ne? To je kvalitetna zadeva, jaz se vem, da je remiks. No, a lahko ste še pokažel pesem? Lahko. Kako sem že rekel, sama se bom poslušala. Rekla sem, ja. Zazdel, da ste rekel. Rekla, ja. Jaz kome čakam, da bo cela vesolna Slovenija slišala moje fantastične skladbe. Premierno. In moj glas in moj stas. Bravo, uživalo bomo se. Dajmo se že premierno danes. Premierno. Sama sem poslušala, naslov. Sama, ampak res samo sama, sama se bom poslušala, sama, sama, sama. A ta ti je tudi všeč, je? Da, itak, seveda, Jolanda, ta najboljša, imam njeno številko.